u baraku. Dobar dan. Pozdravljeni. Naša šola je vse lepša. Kar zacvetela je. Danes se veselimo nove spremembe, ki se je uresničila s projektom LAS skupaj z občino Trbovlje, Zasavsko ljudsko univerzo, Čebelarskim društvom Trbovlje, Socios, Zavodom za socialne storitve in Komunalo Trbovlje so se zaključila dela trajnostne ureditve zunanjosti šole z urbanimi vrtički in fotoaktivnim tlakovanjem. Veseli nas, da lahko učenci in zaposleni na začetku našega vrtičkanja pozdravimo gospoda Grega Kordeža, vodjo sektorja za izvajanje EU programov na Direktoratu za regionalni razvoj Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod podžupanjo Majo Krajnik, predstavnike vseh sodelujočih v projektu in vse vas, ki ste danes prišli pogledati, kako bomo začeli in nam pomagati uresničiti projektne ideje. Gospa ravnateljica, na šoli ima tako glavno besedo, prosim. Pozdravljeni vsi skupaj, vsega ne smete čisto dobesedno verjeti, ne? Ampak takole, najprej bi rada pozdravila med nami gospoda Grego Kordeža iz Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Seveda pozdravljamo vsi skupaj gospo županjo, ki je žal zbolela, zelo si je želela biti na tem kulturnem dogodku, ves čas je tudi zelo spodbujala dela v okolici šole in verjamemo, da bo takšna dela spodbujala še v nadaljevanju. Pozdravljamo pa na mesto nje podžupanjo občine Trbovlje, gospo Majo Krajnik. Pozdravljam vse partnerje, ki so sodelovali v projektu, v tem konkretnem projektu ureditve okolice, prednega dela okolice šole. Pozdravljam gospoda, s katerim sva v zadnjih letih kar zelo veliko ali največ sodelovala, gospoda nadzornika gradbenih del, gospoda Jožefa Lukmarja. Pozdravljam vse, ki so bili kakorkoli vpeti v izdelavo projektov, v pripravljalna dela, v izvajalna dela. Vsem iskrena hvala. In seveda lepo pozdravljam vse goste, vse, ki ste se odzvali današnjemu vabilu, ker ste svojo prisotnostjo pokazali in še dokazujete, da spoštujete delo, ki ga na šoli upravljamo in da z pridobitvami, kot je tale današnja, ki jo predajamo v uporabo, želite otrokom, trboveljskim otrokom, da živijo, delajo v najboljših pogojih. Hvala vsem in dobrodošli na tem našem dogodku. Želim pa izpostaviti, da je leto 2018 Cankarjevo leto. Cankarjevo pri nas v dvojnem pomenu. Spoštujemo delo Ivana Cankarja, slovenskega umetnika, besede
ki je, po katerem nosi šola tudi svoje ime. In na šoli poteka cel kup kulturnih dejavnosti, ki so povezane z Ivanom Cankarjem, spominom nanj. Spomin nanj naj bodo tudi današnje krizanteme, zato da spomnimo na to, da je kultura pomemben del vzgoje vsakega posameznika in da se začenja pri najmlajših. Poteka en kup drugih kulturnih dejavnosti, pomembna pa so tudi pridobitve in ena takšnih pridobitev je tale današnja, za katero se še enkrat vsem, ki ste kakorkoli sodelovali ali pri pridobivanju sredstev ali pri pripravah projektov ali pri izvedbi del, skratka vsem najlepša hvala za dobro voljo, potrpežljivost in za vse opravljeno delo. Hvala vsem, ki ste prišli. Pozdravila bi nas rada tudi gospa Slavi Gala, predstavnica partnerstva Las Zasavje. Hvala. Pozdravljeni vsi gosti, zaposleni in otroci. Želeli ste si novo šolo, pa ni bilo nikoli denarja. Se je pa skupnimi močmi našel denar, da jo počasi obnavljate. Sedanje obnovo ste ohranili naravno arhitekturo značilnosti zgradbe, v kateri je bila šola zgrajena. Z ureditev zunanjosti šoli pa je moderna z urbanimi vrtički, posebnimi tlakovci, ki jih vidite pod nami. Na drugem javnem pozivu partnerstva Las Zasavje, ki je bil objavljen lansko leto 20.3.2017, se občina Trbovlje kot nosilec operacije prijavila s partnerji Zasavske ljudske univerze, javno podjetje Komunala Trbovlje, Socios, Zavod socialnih storitev in Čebelarsko društvo Trbovlje. Po uradniških zapletih je bila pogodba za sofinanciranje operacije podpisana šele letos 14.5.2018 in to glejte danes, kako hitro ste uredili pogoje aktivnosti iz skupne operacije. Lepa je naša okolica. Okolica šole je nova, razgibana, mladostna. Šola je pridobila male vrtičke, čebelnalnik, kamor se bodo nastanile nove čebelice. Otroci pa bodo imeli pravi slovenski zajtrk. Za partnerstvo Las Zasavje se je zaključil še en uspešen projekt, kateri se je financiral iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Zato gremo veselo v nove čase in nove obnove, kajti čaka vas še dosti dela. Hvala. Hvala, gospe Gala. Tudi gospe podžupanje smo na naši šoli vedno veseli. Prosim, da nam pove, kaj za spodbudo. Spoštovani, naj najprej opravičim županjo Jasno Gabrič, ki zaradi bolezni danes ne more biti z nami, si je pa tega resnično želela. Vsem skupaj pošilja lepe pozdrave in je vesela, ker smo projekt skupnimi močmi uspešno izpeljali. Med nami lepo pozdravljam Grego Kordeža, vodjo sektorja za izvajanje programov Evropske unije na direktoratu za regionalni razvoj Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ravnateljico osnovne šole Ivana Cankarja Trbovlje, gospo Mojco Lazar, dober let, partnerje na projektu, vodstvo in predstavnike javnega podjetja Komunala Trbovlje, vodstvo in predstavnike Čebelarskega društva Trbovlje, direktorico Zasavske ljudske univerze Polono Trebušak, predstavnike Zavoda socialnih storitev Socios, predstavnike partnerstva LAS s predsednico Slavi Gala ter predsednika območne obrtne zbornice Hrastnik Mirka Masnaka. Lepo se je ozreti po popolnoma prenovljenem dvorišču, ki ponuja toliko možnosti za učenje in učencem nudi možnost spoznavanja z naravo in učenja odgovornosti. V sklopu ureditve so bili postavljeni šolski urbani vrtički, postavljen je bil nov čebelnjak, površina pa je tlakovana z materiali, ki zmanjšujejo onesnaženo zraka v neposredni okolici šole.
Kot lahko vidimo, so učenci že poprijeli za delo in v vrtičke za nami posadili nekaj zelišč in rož. Brez sofinanciranja Republike Slovenije in Evropskega sklada za regionalni razvoj nam to ne bi uspelo, zato hvala. Projekt je vreden 116 tisoč evrov. Pri projektu so aktivno sodelovali tudi županja in celotna ekipa na občini že od leta 2015, ko se je projektirala prenova te šole, ki je potekala v večjih fazah. Najprej potekala sanacija ostrešja, lansko leto prenova telovadnice in fasada šole, torej energetska sanacija, letos pa je bilo urejeno še dvorišče pred šolo. Verjamemo in upamo pa, da bomo prihodnje leto prenovili še zadnji del, za katerega je občina že prejela nekaj sredstev Fundacije za šport. Ob tej priložnosti bi se še enkrat želeli zahvaliti vsem partnerjem na projektu ter predstavniku partnerstva LAS za korektno sodelovanje in podporo pri projektu. Hvala. Hvala, gospe podžupani. Gospoda Kordeža, predstavnika Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, prosimo za nekaj besed. Spoštovana podžupanja, spoštovana ravnateljica, ostali partneri projekta, učenci in ostali gostje. Veseli me, da sem danes tukaj na tem svečanem dogodku ob otvoritvi projekta Trajnostna naravnana ureditev vaše šole, ki bo vsekakor predstavljala dodano vrednost za preživljanje časa tu v šoli za vaše učence. Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo je z instrumentom CLLD-ja oziroma lokalnega razvoja, ki ga vodi skupnost, začelo leta 2016. Po začetnih problemih smo skupaj z sodelavci usmerili vse sile, da se sedaj projekti že izvajajo, nekateri so tudi končani. Naj podarim, da smo dobili 240 vlog, od tega smo potrdili že 160 projektov. Eden izmed teh je tudi vaš, zato sem zelo vesel, da sem lahko danes tukaj. In seveda tudi v prihodnje upam na dobro sodelovanje, da skupaj porabimo čim več evropskega denarja, tako za lokalno skupnost, kot tudi za seveda regijo in regionalni razvoj. Hvala. Hvala gospodu Kordežu. Naj bo naša šola polna znanja, igriva in vesela, pa tudi takšna kot v uvodnem eseju v knjigi Rože na Slovenskem, pravi dr. Matjaž Kmecl, saj lepo okolje tudi spodbuja delo. Tudi najbolj preproste in majhne hišice se okrasijo z lonci in zaboji pelargoni, vodenk, begoni, slovenk in nagljev. Z vzhodnih okenskih polic vihrajo zastave gosto zelenih asparagusov, po stenah plezajo krvavo rdeče vrtnice. Kakšna povsem revna koliba se junija spremenil v glicinijski grad. Z nje pa na vseh koncih in krajih, žlebov, z oken, od strehe in napuščev, žic in vogalov, pozdravljam na tisoče modrih grozdov, težkega sladkega vonja. Neka ameriška gospa se je zelo čudila, da je tako. Po njenem mora sleherno delo zemljo dati praktične sadove. V lonce in zaboje na oknih bi lahko sadili petršilj in baziliko, v vrtovih ne bi bil noben krompir odveč. Učenci pa vemo, da se moramo tudi česa naučiti, da naj bo pri šoli vsakega pomalo, da bosta imela prav oba, tako ameriška gospa kot gospod Kmecl. Mimo grede, ali veš, da je bil rojen na Dobovcu? Ja, pa še to, da je zelo uspešen pri svojem vrtnarjenju, saj je zgojil dve novi sorti vrtnic, ki nosite ime po naših pomembnih možeh. Morda kdo ve po katerih? To sta Prešeren in Trubar. Učenci verjetno ne bomo tako uspešni, bomo pa z veseljem posadili kakšno vrtnico, le da ne bomo takšni kot 5&5. Peden pet je veš vrtnar, ki razume svojo stvar. Posel ni preveč težak, če je človek strokovnjak. Vsa umetnost je le v tem, da zalivaš dan za dnem.
Preden pet je strašno vnet, rože moči in parket. Toda že čez nekaj dni, preden strokovnjak išti kaktus lump, ne otesan, ga je britko pičil dlan. Naši mlajši sošolci že vedo, da so pikapolonice pomembne. Seveda, naj bo na našem vrtu čim več, saj uničujejo listne uši. Lan je že cvetel. Imel je ljubke modre cvetove, modre mehke kot moljeva krila, še celo nežnejše. Sonce ga je božalo s svojimi žarki, dežni oblaki so ga zalivali, kar mu je prav tako prijalo. Kakor otročičem kopel z materinim proljubškom za nameček. Potem so otroci še lepši in tako je tudi z Lanom. Ljudje pravijo, da izvrstno uspevam, je dejal Lan. Lan v Andersenovi pravljici je vrlo zadovoljen. Vsak njegov namen in preobrazba mu je pogodu, vsaka njegova sprememba ga je obogatila. Vrtičkarstvo krepi telo in duha, prinaša nova znanja in spoznanja. Pri tem pa nam veliko lahko pomagajo tudi starejši, ki jih vedno radi povabimo, da nam pomagajo. Yeah.
Namen našega vrta je pridobiti nove spretnosti in znanja. Vrt je urejen v visoke grede z zelišči, medovitimi rastlinami, zelenjavnimi vrstami in okrasnimi rastlinami. Učenci smo že nestrpni, zato prosimo gospod podžupanjo, da nam za začetek našega dela preda sadike, da otvorimo naš vrt in začnemo z delom. Thank you.
Hvala vsem, ki ste nam omogočili, da bomo občudovali, spoznavali, preizkušali, se učili, se navduševali in podobno. Vedno pa ste vabljeni, da prijete pogledat, kako uspešni smo. Se vidimo. Spoštovani obiskovalci, vsi navzoči raznočenci, ki se vračajo v učilnice, s tem je uradni del našega kulturnega dogodka končan. Nikar pa nam ne odidite. Po šoli imamo lepo stopnišče, nove slike Ivana Cankarja in po prvih stopničkah, samo par jih je, zavijemo desno in tam nas čaka takšen manjši prigrizek, da spregovorimo še kakšno o teli sanaciji, pa še, kot smo slišali, obljubo gospe podžupanje, še v naslednji. Tako da dobrodošli, da se podružite z nami. Vsem pa še enkrat hvala lepa.